In se je začelo. Šampionska ekipa je spet skupaj, projekt NK Maribor v sezoni 2012-2013 se je začel s prvim treningom v Ljudskem vrtu. Najprej ob soočenju s tehtnico, ki ni pokazala odmikov od predvidene idealne teže. Zavest o zahtevah na visoki ravni je že globoko ukoreninjena. Igralci se zavedajo odgovornosti in pomena brezhibne telesne pripravljenosti. Moštvo sicer ni imelo dolgega premora po zadnji tekmi naporne, a nepozabne prejšnje sezone. Toda vrnitev na delovna mesta z nasmejanimi obrazi potrdila, da se je že vrnila tudi želja po nogometu. Premor je bil kratek, vsi bi se želeli daljšega, vendar s takšno željo, kot jo imamo vsi, smo se vrnili nazaj na delovno mesto, nazaj uživati na igrišče in potrjevati tisto predhodno delo, ki smo si zadali visoke nivo in tako moramo nadaljevati. Pred prvim treningom so opremo v klubskem ekonomatu prevzeli Handanović, Pridigar, Topić, Rajčević, Argus, Potokar, Vidović, Viler, Kek, Milec, Mejač, Majer, Mertel, Cvijanović, Lesjak, Filipović, Dodlek, Mezga, Črnic, Ibrahimi, Tavares, Velikonja in Sirk. Berič, Trajkovski, Radan, Repin, Rešek, ki se vračata po posojah pri Muri oziroma Herenvenu, so zaradi umestnih obveznosti v mladi reprezentanci dobili podaljšan dopust do četrtka. Ploj bo izpustil začetni del vadbe zaradi zloma dlančnice. V izbrani družbi ni bilo Volaša, saj se je moral po koncu sezone najprej vrniti k moldavskem Šerifu. Gabriel da Silva pa ima po igranju v statusu posojenega igralca pri Nafti ponudbo iz tujine in ni začel s pripravami. Znanim obrazom, ki so prinesli toliko veselja z osvojitvijo dvojne krone in uvrstitvijo v Ligo Evropa, sta se tako ob začetku novega poglavja pridružila le dva nova. Prav tako znana, to sta povratnik iz Mure Timotej Dodlek in dosedanji član mladinske ekipe Rok Sirk. Dodlek je po nabiranju dragocenih izkušenj v Murski Soboti spet v domačem okolju pripravljen na boj za mesto v ekipi. Ja, seveda je dobro videti, svoje stare so igralce za svet kao nove. Verujem že zaradi vožnje, da se spet ne rajem voziti toliko, da imam 5 minut do treninga, vse super, da se lepo se vrniti. Jaz mislim, da sem napredoval, s tekmo bi se pokazalo to in upam, da bo to isto. Ne. Se že na prvem treningu videlo, da se vsi borijo, da bi si izborili mesto med prvih 11, tako bom se jaz tudi sam probal svojim delom na treningu, da prepričam trenerja. Ekipa, ki ni doživela velikih sprememb, ni potrebovala dolgega uvodnega trenerjevega nagovora. Hitro se je šlo na igrišče k delu po zdaj že dobro znanih metodah. Sprva s kombinacijo teka in vaj za moč, takoj pa je bila na vrsti tudi žoga. Prvi delovni dan je Darko Milanič predvidel dva treninga in v tem ritmu se bo v začetni fazi nadaljevalo do srede. Prvi vtisi so spodbudni, fantje so prišli na zbor v dobrem stanju. Vsak je imel nek svoj program. Glede na to, koliko aktivnosti je imel v koncu sezone in vsi so oddelali to, kar so morali. Danes na treningu se je videlo, da so pogrešali to, kar delamo in je stanje pričakovano. Prvih 5 delovnih dni vijoličaste čete bo v znamenju treningov, čez vikend pa se začenjajo tekmovalne preizkušnje. Za uvod z dvojnim programom proti tretji ligašema. V soboto z gostovanjem na Jesenicah, v nedeljo v Trbovljah. Na to se bo ritem stopnjeval. Zvrstile se bodo tekme z močnejšimi nasprotniki. Generalka pa je predvidena 4. julija v Ljudskem vrtu proti Lokomotivi iz Moskve. Do prve uradne tekme bo tako dovolj priložnosti za vse. Kandidatov je dovolj, možnosti za preračunljivost v prihodnih tednih med bojem za začetno enajsterico pa ne bo. Konkurenca sili k napredku in zahteva nenehno dokazovanje. Karte se pomešajo na novo in videlo se že danes na treningu, da je enostavno sreča za tiste fante, kateri so mogoče malce manj igrali v temu, da imajo zdaj novo priložnost. 5 tednov je dolgih.